Sonce je zvezda, žareča kot sonce, bleščeča savana, naročje in hrana. Iz koščka te zvezde poganjajo veje, rodijo se trave, pšenica se seje. Košček te zvezde so lokvan na vodi, metuljev sprevodi in senc mimohodi. Košček te zvezde so školjke in kiti, ljudje in termiti, lačni in siti. Košček te zvezde je zemljin obraz, košček te zvezde sva ti in jaz.